V mednarodnem poslovanju se podjetja srečujejo z veliko izzivi, priložnostmi in predvsem z različnimi tveganji. Podjetjem je v veliko pomoč strokovno znanje in poznavanje ustreznih finančnih instrumentov, ki jih potrebujejo v mednarodnem poslovanju. V Novi Ljubljanski banki sledimo potrebam svojih komitentov, zato smo 28. maja organizirali že drugi poslovni forum na temo Finančna podpora mednarodnemu poslovanju od varnosti do uvozno-izvoznega financiranja. Forum se je tokrat odvijal na Brdu pri Kranju v idilični konferenčni dvorani sredi naravnega parka. Foruma se je tokrat udeležilo več kot 150 podjetij in podjetnikov. Tovrstna srečanja omogočajo podjetnikom navezovanje stikov z bančniki in drugimi podjetniki. Ob otvoritvi dogodka sta za glasbeni vložek poskrbela izvrstna glasbenika Janez Dovč in Boštjan Gombač. Udeležence je na začetku pozdravil gostitelj Vincent Sjamnik, direktor področja za poslovanje srednje velikimi podjetji v Novi Ljubljanski banki, ki je naredil kratek uvodni oris celotnega dogajanja na forumu. V nadaljevanju je vse udeležence nagovoril tudi predsednik uprave Nove Ljubljanske banke Janko Medja. V kratkem govoru je naredil kratek makroekonomski pogled o dogajanju na slovenskem trgu in v bančništvu. Samo Hribar Milič, direktor Gospodarske zbornice Slovenije, je v nekaj strnenih besedah predstavil Slovenijo v mednarodnih gospodarskih tokovih. Poudaril je, da imajo slovenska podjetja veliko priložnost na tujih trgih, da se kažejo povečane aktivnosti pri slovenskih izvoznih podjetjih. V prvem vsebinskem sklopu je Matija Mazalovič iz Nove Ljubljanske banke z gostom Matjažem Mušičem iz SID banke predstavil, kako se lahko podjetja hkrati zavarujejo in financirajo uvozno-izvozne posle ter kako lahko podjetja financirajo tovrstne posle s posojili iz SID banke. Primož Jagarinec iz privatnega bančništva je podal nekaj idej, kako plemenititi presežna sredstva v obdobju še vedno nizkih obrestnih mer. Drugi vsebinski sklop je pričel eden najuspešnejših slovenskih poslovnežev, Joc Pečečnik, kralj igralnih avtomatov, ki je napovedal, da odhaja v pokoj. Z zbranimi poslovneži je delil svoje poslovne izkušnje in podal nekaj misli. Poudaril je, da mu je Nova Ljubljanska banka vedno stala ob strani in financirala njegove projekte. Nadaljeval je Goran Pušič, strokovnjak za finančne trge, ki je na praktičnem primeru podal nekaj smernic, kako se lahko podjetja ščitijo pred obrestnim in valutnim tveganjem. Sledil je poslovni trojček. Predstavniki treh uspešnih podjetij so z udeleženci delili izkušnje, kako se v praksi poslužujejo finančnih instrumentov za zavarovanje in financiranje izvoznih poslov. Izkušnje so z nami delili gospod Holger Postl iz uspešnega podjetja Tam Durabus, kjer izdelujejo letališke in turistične avtobuse. Gospod Ibrahim Mujezinovič iz podjetja Auto G, kjer dobavljajo industrijske keramike najzahtevnejšim strankam. Gospa Carmen Teofilovič iz podjetja SEQ, Slovenski inštitut za kakovost in miroslovje. V zaključnem delu je za presenečenje poskrbel znani slovenski fotograf in popotnik Arne Hodalič. S predstavitvijo svojih popotniških fotografij nas je popeljal v tuje kraje in nas je znanil z drugimi kulturami in običaji. Njegove slike nosijo močna sporočila, ki te lahko uganejo ali nasmejijo do solz.